Dobrodošli v domu upokojenca Ptuj v enoti Juršenci. Poseben pozdrav velja gospodu ministru Janezu Cigler Kralju in njegovi ekipi. Lepo pozdravljam tudi župana občine Juršenci in županjo mestne občine Ptuj, predsednico in člane sveta doma, predsednika in člana uprave gradbenega podjetja Pongrad, bivšo direktorico našega doma, gospoda župnika, poslanko, poslanca. Lepo pozdravljeni, dragi stanovalci in svojci, spoštovani sodelavci, novinarji in vsi ostali prisotni. Današnji dan je za naš dom pomemben dan, saj bomo slovesno odprli novo zgrajeni prizidek enote Juršenci. Posebno zahvala za to, da je dom upokojenca Ptuj pridobil dodatnih 96 mest, gre bivši direktorici doma, gospe Jožici Šemnički, ki je svoja prizadevanja usmerjala v nenehno izboljševanje pogojev bivanja naših stanovalcev. V letu 2011 je tako podpisala pogodbo za izgradnjo novega dela doma ob že obstoječi enoti v občini Juršenci. Izgradnja prizidka se je pričela v letu 2019 in danes bo 12 enoposteljnih sob in 42 dvoposteljnih sob tudi uradno predano svojemu namenu. Vrednost investicije znaša 5.333.552,47 evra z davkom na dodano vrednost in jo je dom v celoti pokril iz lastnih sredstev. Enota Juršenci novim stanovalcem ponuja priložnost, da preživijo starost v varnem in prijetnem okolju, v objemu narave, kjer bodo lahko občutili pripadnost skupnosti. Na potrebe starejših se bomo tudi v prihodnje odzivali s ponudbo novih oblik pomoči in na zaupanju gradili pristne medosebne odnose. Dom ostaja razvojno naravnan in v želji po zagotavljanju še boljšega bivalnega standarda stanovalcem je naš pogled že usmerjen v prihodnost. Želimo si, da z izgradnjo nove enote Žabjak odpravimo neustrezno strukturo bivalnega standarda, povečamo kvoto enoposteljnih sob in omogočimo še boljše pogoje za razvijanje in izvajanje storitev tudi v skupnosti. Z novo enoto se bomo lahko še učinkoviteje spopadali s tako zahtevno situacijo, kot je bila v preteklem obdobju, ko nas je vse zaznamovala epidemija COVID in pustila neizbrisne sledi. Težki časi so za nami, a opogumlja nas dejstvo, da nam minister in njegovi sodelavci omogočajo za velike spremembe in pomembne premike naprej. V upanju in v želji po podpori se bo naš dom prijavil na javni razpis iz pobude REACT-EU, katerega osnovni namen je zagotavljanje boljšega in varnejšega bivalnega standarda uporabnikom storitev. Predvidena investicija gradnja nove enote Žabjak bo imela kapaciteto 150 postelj, ki bodo namenjeni izvajanju domskega varstva starejših. Od tega bo 20 postelj namenjenih začasnim namestitvam in 12 mest za namene dnevnega varstva, za kar smo že pridobili 1.436.000 sredstev iz evropskih strukturnih skladov. Počaščeni smo, da bomo danes podpisali tudi sporazum za gradnjo nove enote Žabjak. Vsak dom oblikujemo ljudje in da začutimo toplino svojega doma, ni dovolj samo hiša. Zato je potrebno mnogo več. Zato skupaj soustvarjamo dogodke, prireditve, aktivnosti, kjer se stanovalci, zaposleni, svojci in prijatelji našega doma lahko družimo in pletemo med sebojne pristne in srčne vezi. Vam, dragi naši stanovalci, želimo prijetno bivanje in dobro počutje med nami. Svojcem pa sporočamo, da ste vedno dobrodošli v naši veliki družini, ki povezuje 796 stanovalcev in 470 zaposlenih. Iskrena hvala vam, moji dragi sodelavci, da kljub izjemno težkemu delu vsak dan znova rišete nasmehe na obraze naših dragih stanovalk in stanovalcev. Zavedanje, da dom ni samo institucija, nam daje pogum in voljo, da naredimo vse, kar je v naši moči, da stanovalcem vsakdaj posebej pričaramo novo doživetje. V domu dodajamo življenje letom in ne obratno in to bomo z roko v roki počeli tudi v prihodnje. Tovrstni dogodki dajejo pomembno vrednost in priznanje našemu domu.
Zato hvala vsem, ki nam zaupate in ste nas danes počastili s svojim obiskom. V želji po dobrem nadaljevanjem sodelovanju in v skupnem delovanju v dobro starejših in v skupno dobro odraslih oseb s posebnimi potrebami, tudi v prihodnje. Hvala vam.